Cheat, no nome Nicole Frisella. No, Ja kamer se je celo hvala Bogu, da neazgledan. sam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Dobro jutro, oziroma kak rečemo, pozdravljam nove vloge. Ko si ja narod prejšnjega vloga, dva dni nazaj, pa že imam jaz lasi, sem izrasli, pa spet. Sad pa mogu briti. Danes je dan giveawaya. Danes izberemo 10 gledalcev, zvestih gledalcev, ki ste šerali video. Pa bomo snemali, kak izbiramo. Oziroma bomo verjetno random. Username bojo tu se prikazali na ekran. Pač v glavnem, tisti, ko se prepoznate v svojem username, pišite na mail. Tule spodaj je mail. Ga vidite. In če se vaš username prikaže, pišite vaš username zravno. Pa se bomo dogovorili za naslov dostave. Lijance, kam pa zdaj ti greš? Kam gremo zdaj? Kam? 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 V trgovino, reci. Mami, barvo za lasi kupit. Bova pa mamico midva pobarvala pa naštrihala. Bova midva naredila neki make-upet tvoje mamici, jel? A, spet si mi dal headshot. Jo, gremo v trgovino, ne? Kje, mami? Kaj, za gremo ali ne? Wow. Zakaj te moramo čakat, kaj wow? Te, vrečke pa se prav šajnajo in skoša. Se morajo. Jola, ti pa gremo za trgovino. Kiki family druga ne zna, da lahko samo bo trgovino, hoj. Kje je žaba? Kje je žaba? Ba. Kako? Lijam, če kje smo zdaj? Po kaj je Kiki family, smo šli zdaj v trgovino. Dansko, mi smo se šele zavedali, šele zdaj, ko smo prišli v trgovino, ko sem kamero potegnil, pa sem se z Lijamom snemal, sem gotovil, da smo prišli po... Po... Po barvo smo šli. V Bistrcu smo se pelali. Koliko kilometrov to stran? 9 kilometrov? Vaj. Ne vedo cajt. Da še kaj druga, ne, rabimo kupit, pa nič nismo rabili kupit. Lijam se ti je dalo zranit. Živa sem, da se vozi. Ja, samo da avte gleda, tako bi jo... Auto! Auto! Ko on vedno bolj zdaj se zaveda, da se avti dejansko vozijo po cesti, ne? Da niso samo igrače avti in je bil tak auto, auto, pa na prekriplac tako kaže na vse avte auto, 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 auto. Mali, kaj si zaspal? Lijam! Alo, gremo že malo hodat, uj. Kako da je prijatelega? Bom. Gremo, že nas prehoda. In smo na sprehodi, avto nam je všel. Kar naenkrat iz avta smo tu leži na sprehodi. Avto nas je vun vargo tako Transformers, pa se je odpelo naprej, jel? Lijam. Ne, ne. Jezus. Točno tako reči. Točno tako, zdaj smo pa brez avta. Evo, to je pa tisti let, ostala še razpoka, ko sem jaz podel narit. Saj ne. Mende. Pridita, pridita, pridita se drsat, pridita se drsat, hitro. Drso, drso, hitro. Še ni tak sposko. Ne, ni sposko, ne? Lijam dela moonwalk, veš ono? Ja. A ti se tudi drsa? Leža. Gremo, tri, štiri, zdaj. Kaj pa Lijam sam? Zdaj pa gremo. Oj, znuder čeka vam. Tak, evo, prej si, gremo. Mami, če bomo pobarvali. Zaščiti stol pa bo, vrži prek nekaj. Evo, frizer Kristjan, ki nikoli ni bil frizer in tudi nikoli ne bo. Bomo mami dala, naj drži. Aj, to rabim. So, kam se pa? Kaj? Kam se pa zmeša, tota barva? Ja, malo malo vse sebe. Ja, pa se nam vse vajno, kso je to zmeša, vse tota pravno. Tu malo se smeša. Pa, kaj si preberi? Vse nas stisneš, pa je to to. Je un conditioner, ravno te dal pa vse skup. Bila se. Še li je bil. Mami, you're fuck. Kako bo se ne zdala lasi za pobarvati?
Spunoteka? O, nekaj je. Alo, tak se odpre. No, da šlofaš, pa se kar samo odpre. No, te padlo. Jaz bi si na tvoje mesto navodila prebrala, ne na pamet dela iz dobra. Pa tako, jaz se pa ne gre druga, ne? Ne. Jaz si navodila preberi, ker če mi bo šla se zjebati na gači. Tu imaš navodila. Ti bom prebrala. Ti se skup meša, ne? Ti bom prebrala. Na našalne plastenke preberite, zastranite oboj z vratu plastenke. Žino odtiskam. Čaki! Sem žino odtisnal, fertik je. Tak bi jaz delal v frizerijo. Stranka drži vlašo. Pa če mi pripimo moj. Zdaj pa smo se tešiš, šekiro. To ti dobro znaš. PG-13. 13. Tak dolgo, dokaj nema mehurčke, da spanejo moš. Pajta še. Ne rabiš več. Je pa pajta, če še nisem jaz nič škod. Vite. Pa da. Oh my god. Kako ne sem se tega nazval. Kristian. Pa to ni vredi, zmešano. To je vredi, zmešano. To moš po... Se pa... Maži, zaka pa to moš odstranit. Če sem... Kaj ni vredi? Čepaj, zvonim sem. Zaka pa ne bi vredi zmešano. Okej, jaz ne znam tega delat. Kristian! Ko delaš? That's not how it works! Ja, not na lasišče, tudi na narastek se nanaša, ne? Daj. Ti povem, da te zadžavim. Če boš zeljena, boš zeljena, kot te mene zabregat. Samo meni se zdi, da bi mogel s tute strani začeti. Ja, postopoma, moraš začeti barmen po plastiku. Evo, tanko boš čarna, tako boš čarna. To se ne tak dela, Kristian, to se ne tak dela. Kako pa? Pa to ne... Pa si vidio, kdaj tvoja mama da tak barva? Po plastek si, lasko kukaš. Če pa jaz delam, lej, to vse delam, tiho bodi, pa boš vredi po barvama. Pa če boš vjolična, boš pač vjolična, pa boš še enkrat šla, pa ti zdaj. To bomo pa prava palali frizeri. Pa kak ti to baraš? Kaj ti veš, da je treba večjo količino barve? Pa čaki, da baro pomalo, pa bomo pa več. Tanko, pa bo pa še ostalo. Plastek, ne pa mojim greka po celi glavi. Tio boj, pa me balgaj. Tako da bi mi majonezo dor stiskal malo tu, malo tam. Zdaj pa frimo. Tega pa dur stola ti bom padla. No, zdaj se nadi pa glavo napred, dul, tak, evo. Mi bom jokal, če ono vrije. Res me zanima, kako bom. Vse lase bi skurlo, te veš. Te veš, da je bilo vrije. Tako da si že vse dal na toto stran, na toto že, pa če ničem. Če gremo po stopu, ma je. Reko, grem po stopu, ma. Vem, da je treba ven rastek matriotirati. Sem tu zgodaj rumela, dol bom pa zelena. Samo to je premalo barve za eno glavo, se mi zdi, da. To mojo glavo ni premalo. Če mi je že zmanjkalo. Mislim, preveč, imaš tu, no. Tu ne nastavljaš, no. Evo. Oj, zakaj peče? Ja, ker je peroksid, dran mešan. Da pa če nikoli me ni pekla barva. Je za te? Je za te der barva. O, to te je bricačo mamela, vse je oranžno. Ironija. Mislim, da bo več kot polna enega videa monetizanega. Demonetizanega. Sem čudim, kak so ti lasi vroči, kad se bi se postoj happen. Da se postoj happen. Pa? Vroči so tvoje lasi kuleratane. To se vtere, joj, kak si bilo. Nekaj niso bilo barve tukaj. Zato, ker... To lahko zmasiraš z rokami, potem te rabiš po celi glavi vsega zliti, razumeš? Me ful peče, to me še nikoli ni tako peče, si mi je verjetno preveč dal. Peče? Ful. Kaj valj neki celofan dojo gor, kaj ti moram dati celofan na glavo? Ne, ne peš dal. Ha? Ne. To me z tega ne zdržala. Sve ni hudo, če ti je zdaj vse razmozo. Oh, da nehaj, kaj ti veš kak peče, ko glavo si barvaš. Opa ti delaš. Da boš odporna proti vesolcom. Kako je toplo, toplo je. Me spolijo za ljudi. Da boš signale, vesolcom prejela. Tinki blinki. Opa! Posem! Pa tak je podl, ne? Pa da ti je ona. Kaj še boš nijela, zepo? Povore. Povore sem menila s tem. Tinki blinki. Lili. Dipsi. O, kaj če bi ti tudi tega tinky binky oziroma poja odl dala zdaj? O, polno laso je nadstalo. Si.
Se žimaš. Nič, jaz grem to se prat, daj du. Vse se mi je zdjelo, da smo nekaj pozabila. Kaj to? Blond Booster Ultra. Sanja, ta je peroksid. Ni čudno, da imaš bolj... Si normalen, resno, zdaj. Se ni čudno, da sem pol oranžma. Pa demo. Oh my god. Kristo. Oh, shit. Očitno nam nikoli frizer. Na jaz kameri celo ne razgleda tako grozno. Samo barva, da je prejela, vse vrej je prejela. Barva, samo prvo zunaj na svetlavi bomo videli. Ja. Peroksid bi pa naj bil bolj, da bi bolj belo, blahca si bolj oranžkasta. Ja. Evi ga, to je pač tako, da daš dedo zafarbat, ko ni sposoben. Boljš, da bi se bila sama. Jaz saj ne bi pozabila tega. Evo, prišel je čas, da izberemo 10 zmagovalcev našega giveawaya. Torej. Zdaj smo šla na eno spletno stranko, upišeš URL YouTube videa. YouTube posledka, ja, pa ti zbere pač komentarje, vse, ki ste pač komentirali na ta video in zdaj bo random izbralo... Inga po inga, evo, ja. Bilo je komentarjev 355. 50, kot se zdaj lahko vidite tukaj, zdaj bomo pa stisnali start. Ajde, pritisni pa, da vidimo. Koga je izbral. Winner Hugo Tomi Ena, Ena je napisal sem tam za. Ti si prvi zmagovalec, ki dobiš giveaway darilo. Random, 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 random. Koga je izbralo? Pa, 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 pa. Tjaša Avery, ki je napisala sodelujem. Super, dalje. Tretji, tretji. Eva Šega, torej Eva Šega. Superca, Eva Šega dobiš. Zdaj že četrti, četrti. Nejc Ostrožnik. Jaz sem vse naredil, dobiš. Torej, zdaj gremo na petega, da vidimo, kdo je peti, srečneš. Pa, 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 pa. Miha Tomše, jaz sem šel v svojim prednji, pa sem se naročil na vaš kanal in upam, da bom bil izbran. Super, legenda, bil si izbran, naslednji. Naslednji, to je bil peti, zdaj gremo na šestega zmagovalca. Šesti zmagovalec, kdo je šesti? Tina Slo. Tina Slo. Jaz sem se naredila, plis mene zberi, PS upam, da se lijam hitro pozdravi. Super, Tina, čestitke. Sedmi pa sedmi, je. Sedmi, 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 sedmi. Neja Keflob. Vse sem naredila, zares ta legendi, zelo rada vaju gledam na TikToku in na YouTube. Super! Tarara, samo še dva, tri prosta mesta so. Eva Skuberne, najboljši ste. Dobro, Eva, dobiš. Deveti zmagovalec je predzadnje prosto mesto, dobi Klara Koren. Sem in sodelujem, super! Zdaj pa še zadnji, ali si to ti? Ali kdo drug? Ajde, poglejmo. A vidimo start in še zadnja ali zadnja. Kristina Muršec. Dan vidva sta taka cara. Super. 10 vas je bilo, 10 vas je bilo zbranih. Zdaj pa, če ste se najdli notri, ajde, pišite pod sporočilo ali pa na mail, boljši na mail. Spodaj je mail, piši in se dogovorimo za naslov dostave. Tak da, čestitke vsem, ki ste bili izbrani. Za vse ostale, ki pač niste bili izbrani, krk malo prije, novi giveaway. Hitro zvončke tu spodaj, naročite se na naš kanal, ker mogoče bote pa zmagali v naslednjem giveaway. Ajde, mami, naredi preval. Ne upam, mami, prevala. Če pa bo mami naredila? Preval. A bo ti naredil preval? Ne, mami bo naredil preval. Ja, daj se imigracije, daj. Evo, Liam, zdaj pa še v ti frizeri, kaj pa ono, brisačo? Da še brisačo, da še ati Liam uniči frizuro. Tak, rokice. Le, tako bomo zdaj naredili. Le, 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 le. Dolj postrižemo, pa tak. Ali pa ga ne rajši, če nijaš pojma. Ne, ne, ne. Tak, vidi. Dejansko ne vem, kaj da je vama malo, okej. Lahko vidi, mame, preveri si. Malo krajše, ker ti na očke ali pa leze, to moramo malo postriči, tak. Tak, šam ga. Ne? Malo šamo. Reš samo frizerijo pa lali, pa te bojo tam uspavat dalje, veš? Čak, ati tak ne ve, ko strižem. Ati ne ve, kaj dela.
Ne, pa lase, imaš kako damo kaklo gor na glavo? Se damo dosti počasi. Ko še? Zadi še, zadi pa duže. Tu še, tu še. A ti štrigo, tu še malo. A ti ovi lasi, a lijamo joj lasi. No, kako si kar lepši. Wow, le kako se boje punce zaljubile. Wow. Tako to je bilo vse, kaj je imel laso na glavi. Kaj sem bo odstrigo? Nic skor. Ja, blond ni, lahko si ti gor daš. Sem to zgleda tako rjavka. Zgleda, kot da je blond, pa v bistvu nije tako rjav. Ješ tako, ko imaš ti narastek. Odlično reci. Lepo sem, lajko. To je to za današnji vlog. Hvala vsem, ki ste gledali. In čestitamo vsem vam, ki ste zmagali na giveawayu. Bite darila po pošti. Pišite na mail, ja? Pišite na mail tu spodaj. V description je za naslov, da vam pišemo, da se zmenimo za naslov. Vidimo se v naslednjem vlogu, krk malo bo. Ajde, čau, Kiki family out. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,